Sušilni stroj. Včasih status lene gospodinje, danes pa zahvaljujoč mentalnemu napredku že kar nuja vsakega gospodinjstva. Sušilni stroji so super iznajdba. Patentiral ga je Henry Altorfer davnega leta 1937. Danes ga poznamo v različnih verzijah. Sušilni stroji so se nekje v sami Evropi pojavili v poznih 60-ih, začetku 70-ih. K nam so prišli šele v 80-ih. Sušilni stroj poznamo ventilacijski, kondenzacijski in pa sušilni stroj s toplotno črpalko. Kako deluje sušilni stroj? Sušilni stroj deluje na principu evaporizacije vlage iz opranega mokrega perila. Medtem vsa ta vlaga odide bodisi skozi jašek ven na prosto ali pa se skondenzira v samem kondenzatorju in se potem ta destilirana voda zbira v samem rezervoarju. Sušilni stroji so znani kot veliki porabniki energije, zahvaljujoč napredku tehnološkemu poznamo danes ravno to toplotno črpalko, ki pa zmanjša samo porabo energije. Rezultat je sveže, rahlo, nezmečkano posušeno perilo in pa ne rabimo uporabljati mehčavca, saj se perilo zmehča v samem stroju. Tukaj imamo primer stroja, dobrega sušilnega stroja, klasičnega kondenzacijskega, ki je dolga leta delal v povprečnem gospodinjstvu in je nujno potreben vzdrževanja. Kaj se zgodi? Stroji delajo na principu prezračevanja in vse skupaj te mucke, ki so na samej tkanini, se potem noter zadržujejo v kondenzatorjih, v filtrih, v grelcih in stroj začne puščati, smrdeti. Skratka, stvari lahko pridejo celo do tega, da pride do požara in vedno več teh požarov beležimo ravno zaradi malomarnega vzdrževanja. Danes vam bo pokazal nek servis, ki je, ne bom rekel kompliciran, ampak malo bolj zahteven, dolgotrajen, ampak je servis, kateri vas ne stane nič, razen vašega truda in časa. Največ servisov se ravno zgodi zaradi malomarnega vzdrževanja aparata. Zdaj pa gremo šraufati. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Prvo vam bom pokazal, kako se odstrani komponente, ki jih je potrebno redno čistiti in zato ne potrebujete orodja. Prvo je ta filter, ki ulovi vsa vlakna odvečna, ki pridejo z tkanine in ga je potrebno čistiti po vsakem sušenju. Potem je tukaj še ta filter, ki se seveda avtomatsko obriše, predno vzamete perilo iz stroja. Potem je pa tukaj spodaj še kondenzator, ki ga je potrebno čistiti na 10 do 15 sušenj. Seveda navodila pravijo nekje na en mesec, ampak če vi sušite 6 do 7 rund na teden, je potem to hitro preveč in stroj se zamaši. Kondenzator deluje tako, da tukaj notri pride vlažen topel zrak, ob strani hladen zrak piha naprej, voda se skondenzira oziroma para se skondenzira in potem to vodo skondenzirano črpalka prečrpa v posodo kondenzata. To so stvari, ki jih je nujno potrebno čistiti, da bo vaš stroj deloval. Zdaj gremo še v detajle. Evo, oprali, to se naj zdaj suši, odteka. Za vse tiste, ki ste OCD in želite tudi perfektno ščistiti posodo kondenzata, ki se z leti nabere vsa ta navlaka noter, bilo katero čistilo na osnovi kisline, recimo čistilo za kopalnico, WC račka in podobno, pesek ali riž ali jajčne lušine, nekaj, kar je abrazivno, zaprete in shake, pustite, sperete in boste imeli lepo posodo kondenzata. Tako, stroj si nagnete, pri tem stroju je najlažje, vsaj meni, da začnete z spodnjimi vijaki po obodu in jih vse odvijete.
Ta stroj ima 3 vrste križnih vijakov. Ti so najdebelejši, ki boste srečevali pri razstavljanju in sestavljanju. In bodite pametni, pa si jih takole pospravite v nek kozarček, whatever, da boste potem vedeli, kjer spadajo na spodnjo stran mašine. Zdaj odvijemo 2 vijaka, ki držita zgornjo ploščo. Zdaj tukaj, na tej strani, ko imate posodo kondenzata, si dajte kar pomagati na roke, ker z mašinco ne pridete zraven. Tako. Dajmo še tudi tega. Tako. Da fronto dobimo dol, samo privzdignete in potegnete k sebi. In to je to. Tudi to bomo ščistili. Zdaj, ko smo že ravno na zadnji strani sušilnika, bomo kar vse skupaj demontirali, da bo najlažje in najhitreje. Še del z ventilatorjem in grelcem. Vidite, lužica se je takoj naredila, ko smo odvili ta del. To je zaradi tega, ker je notri vse tako zamašeno, da enostavno ta skondenzirana voda več ne gre po teh kanalih do črpalke. In potem se začne dogajati, gledajte, koliko je tle vode. To je več kot deci vode. In to vodo potem ta ventilator vleče in piha noter v grelce, voda, elektrika. Vi dajte računati. Takole. Zdaj, ko ste zadaj vse odvili, vam bojo že začele tudi tele fronte malo zevati. Ampak previdno na tej strani, kjer je posoda kondenzata, saj sta tukaj noter še 2 šravfka. Zavita v plastiko, katero boste ponavadi našli že počeno, zaradi vibracij in dotrajane plastike. Ampak vseeno. In da dobimo fronto dol, jo iz zadnje strani malo vzamete ven, iz spodnje privzdignete in fronta je šla lepo v stran. Na drugi strani stranice imate tukaj še tudi tele objemke, plastične vezice, ki jih bomo lepo posekali dol. Tako, mimogrede, zdaj, ko ste že tle, še odklopimo glavni vir napajanja. Spet je zdaj tako, tukaj si zaznačite z markerjem, kje je faza, kje je nula, da vam bo potem lažje pri samem sestavljanju. Tako, tako. Preden bomo vzeli levo stranico dol, je potrebno odmontirati še celotno fronto, vrata in vse okrasne plošče. Prvo, da vzamete vrata dol, potrebujemo Torx tole 25. Na vrhu, torej kontrolne plošče, imate 1, 2, 3 vijake, ki jih odvijete. In to je ta tretja verzija križnih vijakov, ki imajo drugačen navoj, slovensko gevinto, in so prav primerni v bistvu za, da grejo čez plastiko in imajo nekoliko drugačno kapco. Tako da, če boste dali kjerga drugega tukaj gor, vam lahko ta nosilec kontrolne plošče pokne. Tako, zdaj, ko ste locirali vse te 3 plastične zatiče in z nekaj požrtih živcev dobili
kontrolno ploščo dol. Da se ne boste zdaj matrali, seveda obvezno si prej poslikajte, kako so žice, ker se veste, plastični konektori, toplota, krhkost zletja, poroznost, mimogrede vam bo kaj skočil ven, ampak vseeno si dajte tako narediti to ploščo, samo kontrolo stroja dobite tako dol, da iz spodne strani privzdignete in si pol takole malo pomagate, malo nekaj občutka, dobite vse skupaj dol. Zdaj si pa lahko te konektorčke lažje potegnete iz same elektronke. Tako. Tukaj imamo zdaj še ta vijak, ki drži levo stranico. Na drugi strani ga ni, ravno zaradi tega, ker je desna stran servisna, leva pa v bistvu načeloma ni noter nobene take komponente, ki bo zadrževala servis. Tako. Evo. To je to. Zdaj pa fronta. Tukaj gor imamo še en vijak, ki drži v hišje posode kondenzata in tudi tega ne smete pozabiti dati ven. Tukajle, tale, siv. Tega morate odklopiti, ta gre na varnostno stikalo zapore vrat. Ostale stvari pa ne držijo ničesar. Takole. Zdaj smo prišli do faze, kjer že medfazno lahko kaj posesamo. Sam toliko tudi zaradi tega, da si ne delate prevelike svinjarije v domu. Kadar je pa lepo vreme, je pa to nekaj najboljšega delati zunaj. Sploh, če imate tale kompresor, je tudi top zadevca, samo vse skupaj spihate. V tem primeru bomo zdaj uporabili sesalnik. Zdaj gremo pa še vzeti dol zadnjo večjo komponento, tudi sam nosilec bobna in potem gremo vse skupaj še ščistiti. Na vsaki strani so tudi takole majhni vijaki. To vzamemo dol. Naj vas to ne skrbi, če je takole malo labavo, ampak tako mora biti. Sicer vidim, da ta stroj je že nekdo šraufal, ker že nekaj šraufov manjka. Ampak tudi nič ni narobe, kot vidite, še vedno stroj deluje. In ko ga bomo sestavili, sčistili, bo deloval še boljše. Potem imate tukaj, ta nosilec si lahko pustite gor, ker tudi boben vam bo ostal v poziciji, bo se malo povesil sicer. Vzamete tole cevko od viška kondenza, si jo samo takole omaknete. Zdaj imamo še pa sam na spodnji strani, namenoma prej tega nisem želel odšraufati, da boste videli. Še tudi, mislim, če se ne motim, dva vijaka, ki v bistvu držita še ta del. Spet bodite pozorni na navoj tega vijaka. Je malo bolj globok, malo bolj oster in to pomeni, da ti vijaki gredo v plastiko. Evo, tukaj imamo še dva vijaka. Ki sta ista kot tista dva spodaj. Tole si malo te ležičke umaknite, razrahljajte.
občutkom vzamemo podporo bobna dol, odklopimo oziroma snamemo temperaturni senzor, senzor črpalke. Tako. Samo črpalko. Tukaj si ne rabite zaznačiti, ker je vseeno kako odklopljena. Tako. Torej imate 3 kontakte, oziroma ta se smatra za enega. Samo nekaj korakov nas še loči, da v bistvu lahko v celoti odstranimo podporo bobna, in sicer tole vezico. Režemo lepo. Tako. Tule je še en nosilc teh žic. Tako. Evo. In to je to. Zdaj pa gremo na čiščenje. Mogoče bi tudi izpostavil pri menjavi filca kot rezervni del, in tudi kadar serviser to menja, mora vedno vse takole razstaviti, tako da v tem primeru ta filc izgleda še dokaj v redu in ne bo potreben menjave, ga bomo pa seveda očistili. Tako, zdaj bomo odklopili še grelec, ki je bistvenega pomena, da se ščisti, in pa samo turbino zraka, da bomo lahko z roko pršli noter in vse dobro očistili. Tako da si oprimete. Ključ 13, je naredil svoje in vrtite takole. Ja, si kar s ključem pomagate. Spet malo zavrtite. Tako. Zdaj bomo odmontirali še grelec do te stopnje, da ga lahko očistimo. Prvi vijak, drugi. In spodaj imate še 2. Tako. No, in tudi ti grelci so ponavadi razlog, da potem pride do požara in tako naprej. Zdaj pa preden se bom lotil čiščenja, bom naredil čistko in ne bi tako kot sem jaz, da imate vse mesi, da imate vse razmetano, katastrofa od mene. Tako, prvo si bom očistil površino in potem gremo na čiščenje stroja. Ko delate to s sesalnikom, ko bomo posesali grelec in okolico le njega, špica pa nek čopič lahko si pomagate, se pravi tudi s kompresorjem. Ostanke, v bistvu kondenza in vseh snovi, ki se naberejo tekom sušenja, lahko med sesanjem najlažje očistite s kako železno ščetko, mogoče kuhinjsko železno gobico, skratka nekaj, da je dosta abrazivno. Da vam bo najlažje, da ne boste rabili res vsega čist dol vzeti, ko ste en del sčistili in ko ste preverili tudi termostate in grelce, če je vse čisto tako, kot mora biti, potem grelec zmontiramo nazaj in potem nadaljujemo čiščenje pod njim. Zadnja fronta je očiščena, predel grelca je očiščen do te mere, da je normalno pretočno, da je varno. Zdaj nas pa čaka ta, v bistvu, kako bi rekel, del, ki bomo mogli imeti malo spretne roke, da bomo prišli prav tukaj noter v ta glavni del, kjer se tudi voda, kondens in vse skupaj nabirata in to je treba dobro očistiti, saj le to bo v bistvu pomenilo, da bo potem sušilni stroj deloval tako, kot je deloval prvi dan.
nekatere od teh stvari so mokre, zato še zdaj nisem šel sesalnikom not, ker če imate sesalnik, ki ne sme videti vode, ki ni namenjen mokremu sesanju, je potrebno prvo vse to spraviti ven, šele potem lahko gremo samim sesalcem podsesati. Ok, zdaj vem, da ko vam rečem tole še, ste že res tisto, koliko časa bo še tole še, ampak res, zakaj moramo vzeti ven še pumpo kondenzata, ravno zaradi tega, ker se ogromno umazanije noter nabere. Vzamemo jo ven preprosto, tale šravf je še. Vzamemo ven, spet je ta za plastiko. Še tole cev morate vzeti ven, ki je sila pomembna in ta se ponavadi zamaši, zato je tudi na zunanji strani. Samo zaradi tega, da lahko tudi med samim vzdrževanjem potegnete dol. Je na tole objemko, ki jo stisnete, da se razširi. Tako. Dajmo mi tole vse odšravfati, zakaj. Pač veliko šravfov je, vzamete jih dol, ni težko. Evo, tak, kaj zdaj? Bomo ornih naredili ali pa nič. Prva cev, druga cev, to je treba ščistiti. Je noter veliko. In to pol voda ne gre preka, ne. In pol zaradi tega sušilni stroj toči, ker se preveč se skup nafila, začne zamakati. Pa je pa lušno. Evo, no to. Zdaj pa, da vam jaz takoj pokažem, zakaj sem toliko hotel to vzeti ven. A ne? Zaradi tega. In to je en tak mini motorček not, pa še tajna magnet. In če to ni sčiščeno tako, kot mora biti, potem nič ne deluje prav. Naenkrat se vam zdi, da je v prostoru, kjer imate sušilni stroj, več kondenza vlage, kot ga je bilo. Sam zaradi tega, ker enostavno večina vode pol se evaporizira in gre v prostor, ker vse skup ne doteka pravilno v samo posodo kondenzata, no, tako, evo. But how you dance with the rain. Don't beat yourself up, strive through your pain. Keep moving forward, don't be afraid of who you are. Vse komponente smo oprali, kar se jih je dalo prati, vse, kar se ne sme oprati, smo posesali, ščistili. Skratka, sušilec oziroma kar je trenutno ostalo od njega, je pripravljen, da ga sestavimo nazaj. In to je to. Gremo šravfati.
To je to, dragi moji. Na vse zadnje ni tako težek projekt, je pa res projekt, katerega je pomembno, da greste korak po korak in pol tudi, ko vse skupaj nazaj sestavljate, da sestavite samo v obratnem vrstnem redu. Vsakmu se zgodi, zmanjka kak šravf preveč, to je čar tega domačega popravljanja. Seveda, če treba kak del zamenjati, dejte serviserjem delo. Na vse zadnje je pa na koncu tisti dober občutek, ko ste v familiji nekaj sami zrihtali in ste res lahko ponosni nase. Dajmo mi zdaj tole še probati. V glavnem... Ok, lučka je. To je to! V redu. Torej, popravljeno, služil bo mnogo let še naprej. Spet je to en super prikaz servisa, pri katerem razen nekaj malega materiala, kot so vezice in podobno, niste rabili nobenega vložka, razen vaš čas in trud. In ko boste naslednjič spet hoteli kupiti nekaj novega, pa nekaj starega in dobrega vržiti v stran, se spomnite, da se vse, ampak res čisto vse, da popraviti. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.